Pozdravljeni, ne vem, če ste vedeli, ampak mene v življenju zanima kar veliko stvari. Ful preveč, v bistvu, kar se tiče onih, od katerih služiš denar, kot so video in glasba in podobno. Je problem v tem, da se ne morem fokusirati sam na eno in pol nisem ful dober v njej, tako kot bi lahko bil. Ampak po drugi strani imam pa zaradi tega bolj zanimivo življenje, kar je itak flex on itself. Danes bi govoril o eni od teh parih velik stvari, ki me zanimajo. Nisem je nikoli omenil, ker me je kinda nehala zanimati po tem, ker nisem bil več otrok in suzu prste. Ok, nisem bil tok let. Lego kocke so ful cool stvar, kaj sem jo kinda pozabil. Dejansko takrat, ko sem dobil iPod Touch od Domna, če se ga spomnite. Ne bom krivil iPoda, kinda sem jo tudi že kar star prvnih letih in ponavad, ko si starejši, te ne zanimajo več. Tok, ironično, so me pa začele spet par mesecev nazaj, ko sem bil na Tajvanu. Pozabil sem, kako prišlo do tega, ampak kar naenkrat sem začel gledati video o Lego kockah in sem bil like, wow, to dejansko ful cool. Danes je prav poseben dan. Zaradi tega, ker je poštar prinesel en paket, spal sem, nesel ga je k sosedi, zato sem se do nje pozvonil in dobil to škatlo. Daj mi to škatlo. To škatlo, ja. To škatlo sem dobil. Kaj da, nisem je dobil jaz. Dobil je moj bratec. Tako da neč Lego kocik za me. Ampak vsem sem hodil izkoristiti to priložnost, da lahko reviewam set, ki si ga je kupil, ker sem gledal te YouTube video Lego kocka tako like pol leta in sem bil ono, jaz bi tudi delal te YouTube videe, ker si gledal ful cool. Zaradi tega ga bom naredil danes s kockami, ki sploh niso moje. Anyways, kaj imamo danes? Fabian, bring it on. To je Lego Star Wars The Razor Crest, kar je ful cool set. Ne vem, če ste gledali Star Wars, jaz sem gledal tako like 5 filmov od 9 plus ne vem, koliko je. To sploh ni iz nobenega od teh filmov, dejansko je tale ladja iz neke serije, še vedno Star Wars, kukaj vidite. Vsega skupaj je 1000 koščkov, če ne veste, je Star Wars od vseh setov, se mi zdi, da najbolj preplačan, ampak je tudi kinda skor najbolj cool. Zakaj skor? Ne bom povedal kaj dosti o tem, ampak boste videli v prihajajočih videih, ki se bom kupil tudi jaz svoje Lego kocke. Obviously ne moram odpreti te škatle, ker ni moja, tako da bo Fabian, ampak ko bo lepo sestavil vse to skupaj, bomo šli čez detajle, ene pari klokvic ste tukaj v zadnji do škatli, da vam pokažem, a je vredno plačati 150 evrov za tole stvar ali ne. Ok, set je končan, ampak dajmo začeti s figurami. V setu jih pride 5. Baby Yoda, Mandalorian, Scout, Griff Karga in pa IG11, kar je tudi gotov njegov Instagram username. Dajmo začeti s Baby Yoda. Tole je definitivno daleč najmanjša figura. Lejte ta size. Dejansko je lih toliko visoka, kot moj prst. Lahko ga dam zraven še Mandaloriana, da vidite, kakšna je razlika. Glava je snemljiva, ne bom je dal dol, zaradi tega, da ne bo zgledal, kaj ga sem ob glavu otroka, a je pa taka mečka bolj gumjesta. Mandalorian. Definitivno najbolj cool figura v setu. Ima pač tole mehko grinjalo, kar cool puško, ne vem zares, zakaj je ta stvar na koncu, ampak je. Pa ena stvar, ki bi jo hotel omeniti, je to, da, well, glava je čist črna. Mislim, da je zaradi tega, ker ko je ta Lego set išel ven, še ne bilo face revila v seriji, spet ne moram potrditi, kaj nisem gledal, ampak sam to, da veste, nobene posebne glave ne boste dobili zraven. Griff Karga. Zgleda cool, ne vem kakšno vlogo ima tukaj, ampak ima dvojno faco, da druga zgleda tako. Ful je jezen, ker mu je nekdo pojedel večerjo. Ja, to je Scout Trooper, ima princi na hlačah in na telesu, čelada je ful kunska, ki ima ta vizor. Pa za razliko od Mandaloriana dejansko ima glavo, kaj tudi nek jezna. Zakaj so ljudje toliko jezni v tem setu? In še zadnjo na listu je pa IG-11, s katerim imam daleč največ držav ga postav, tako da bo stal po konc bravo. Bolj sem ne delati jokov iz tega. Pa men ga ne manj preveč, meni je res nice, čeprav izgleda kukar nezadovoljna italijanska mami. Mamma mia! Ma pa dve puški, obe sta cool, čeprav ta druge očitno ne drži v lih pravilno. Kdo mu bo to povedal? Daj, oh my god, kukar vi ste zelo mehek. Prosim ne delati jokov iz tega, god f***ing ne ve, kako ste stali. To je vse od figur in to je Razor Crest.
Velikost modela me dejansko kak presenetla. Pač se je bil 150 evrov, ampak vse en, ki vidiš kaklo, so ponavadi modeli ful manjši. Ampak ne v tem primeru. Če vam dam primerjavo, sicer nekaj prašen moram ga obnoviti, ampak to je nekak klasičen Lego City avto. Dejansko celo malenkost večji. Ampak definitivno lahko opaste, koliko je ta stvar freaking gigantska. Če da mini figura zraven, je razlika še toliko večja. Gremo se zdaj pogledati par funkcij, ki jih ima tale vesoljska ladja. Če začnemo pri kabini, imate tukaj tako ročko, ki jo potegnete ven, kajte lahko noter figure. Ni največja, je pa dost velika. Če date to gor, imate pa še dva prostorčka za orožja. Ker mora imeti vsake Star Wars lade tudi stopove, imate tukaj dva gumba, ki jo lahko pritisnete in izstrelite naboje. Če jih imate slučajno več, set pride še z enim ekstra in jih lahko pospravite sem. V storič. Ne bom se zdaj zafrkal s tem, kaj je malo težji, ampak če ste 12-leten otrok in imate itak ful preveč časa, jih lahko pospravite sem. Na drugi strani sprednjega dela boste našli pojstlo, kamor lahko pospravite Mandaloriana. Dajte biti sam previdni, da mu date tole ognjalo mečke na stran, zaradi tega, ker je kar dolgo in lahko poškodujete, ker date na te dve pikici tam dol, evo, ratel mi je. V zadnjem delu vozila je loputa, ki lahko odprete, zato da se pač nalaga tovor ali pa ljudje, nimal pojma, spet nisem gledal te serije, ampak tukaj jo imate, prav tako pa tudi na vsaki strani, nisem mislil še tega odpreti, ja, ampak za namene igranja se dejansko lahko priti mač odpre cela ladja. Ker smo lih pri notranjosti, tukaj lahko potegnete dva karbonata, ne vem, kako za temu reče v slovenščini in veliki v angliščini, ki sem pozabil. Na koncu pa ne smemo pozabiti še escape poda, ker je basically taka mini ladica, kamo se lahko skrije človeček, vam bom demonstriral zdole, tako, zaprete in lahko pobegne iz ladje, ker beži pred nevarnostmi. Ok, skok bi ocenil ta set od 1 do 10, figure so cool, ladja ima kar neki cool funkciji, ni tako mehna, lepa je, pa hkrati se da igrati z njo, tako da če denar ni faktor, bi temu setu dal tam solidno 7 od 10. Morate vedeti, da Star Wars delih moja najljubša tema, imam en set še iz leta 2013, I guess. Nisem si ga sam kupil, bil mi je podarjen, zelo všeč, ampak kakorkoli ni lih stvar, ki bi si jo sam kupil, vsaj zaenkrat ne. Moram še povedati, da je bilo ene par nalep, kar ni vedno najbolj zaželjena stvar, ampak če si natančen, boš nalepo lepo in je to to. Tudi stale tukaj na tej prozorni kocki ni nalepka, v bistvu je print, kar je ful fajn, ker ponavadi prozorne nalepke ne zgledajo dobro. Na prozornih kockah se razume. Wow. V bistvu kaj da, ker je perfekten timing. Lih ocenjujem set, tako da lahko prisedeš in daš svojo oceno. Kako bi ocenil od 1 do 10? 9. 9? Ok, ja. Zakaj ne 10? Zato, ker so sati boljši od tega. Ja, no, to je vse. Mečken drugačna tema videa, čeprav itak, da že toliko časa nisem objavil, da je sam pač taka tema videa. Povejte mi, če bi radi videli še več LEGO videov. Zdaj sem lih v modu, ker tako deževno, sivo vreme in tako pa še biti lepo doma v sobi, cozy in sestavljati kocke. Imam kar ene par drugih setov, še iz dolg časa nazaj, tako da če ste približen toliko stari, kaj jaz, bi si jih lahko spomnil, povejte mi, če bi jih radi videl, pa naredimo en še en review, ker Lego kocke niso toliko poceni in ne morem iti zdaj v Lego store in kupiti po trgovine zaradi tega, da bom delil video o tem. Hvala za ogled, hvala za vse minute življenja, ki ste zapravili za ta video in pa se vidimo v naslednjem. Mamma mia! Wow, a spet snemamo moje videe. Smeč se zdaj lepo. Kaj mi ti to hočeš povedati?